Dober večer, drage gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v večernih novicah Nova 24 TV. Boj za pluralno radiotelevizijo še ni končan. Kljub Golobovi koaliciji in referendumski odločitvi mnogi menijo, da je vladna novela zakona v nasprotju z ustavo. Zato so včeraj na ustavno sodišče vložili pobudo za ustavno presojo zakona. Pobudo je napisal ustavni pravnik dr. Matej Avbelj, podpisali pa so jo generalni direktor radiotelevizije Slovenija, direktor radija in televizije ter predsednik programskega sveta RTV. Več pa v prispevku Aleksandra Ranta. Na ustavno sodišče je bila vložena pobuda za ustavno presojo novele zakona o RTV, ki jo je sprejela koalicija Gibanje Svoboda, SD in Levica. Predsednik programskega sveta RTV Peter Gregorčič je uvodoma pojasnil, zakaj so se za ustavno presojo odločili. Novela zakona namreč neposredno s svojo uveljavitvijo uvaja prenehanje mandatov članov programskega in nadzornega sveta, generalnega direktorja in obeh direktorjev radija in televizije. In sicer brez ugotavljanja pogojev, ki so sicer zakonsko predpisani za prekinitev teh mandatov. Menijo, da je ta pobuda sestavni del demokratičnih procesov, saj želijo z njo omejiti samovoljo oblasti. Ker se nam zdi pomembno, da uporabljamo tiste mehanizme, ki so nam na voljo za omejevanje samovoljnega in arbitrarnega delovanja oblasti, in sicer preko okvirov, ki jih določa naša ustava. Pobudniki pričakujejo tudi, da bo ustavno sodišče do odločitve zadržalo izvajanje po njihovem ustavno spornega zakona. V pobudi, poleg zatrjevanja protiustavnosti, ustavnemu sodišču predlagamo še začasno zadržanje izvršitve novele, absolutno prednostno obravnavo in pa razpis javne obravnave. Pisec pobude dr. Matej Avbelj je jasno dejal, da imamo v Sloveniji ustavno demokracijo. To pomeni, da je ljudska volja in volja večine v državnem zboru omejena z ustavo. Mimo ustave se zakonov ne sme sprejemati. Torej, to, da je šel zakon s ustrezno večino skozi parlament in to, da je ustrezna večina državljank in državljanov temu zakonu prikimala na referendumu, nič ne pove o ustavnosti tega predpisa. Že v sami Sloveniji obstajata dve sodbi ustavnega sodišča, ki dokazujeta, da gre pri vladnem zakonu za protiustaven poseg v ustavno varovane mandate. Še več, evropsko pravo je pri tem še bolj jasno. Da iz evropskega ustavnega prava izhaja, da so mandati oseb, ki tvorijo relativno neodvisne subjekte javnega prava in od katerih individualne neodvisnosti je odvisna neodvisnost institucije, v kateri sedijo, varovani pred zakonskimi posegi oblasti, tako da se jih lahko razreši izključno in samo po postopkih, ki so veljali pred spremembo zakonske ureditve. Vsakokratno samovoljno poseganje oblasti v delno neodvisne državne organe ni dopustno, saj prizadetim jemlje pravico do sodnega varstva. Razrešeni so namreč z zakonom, ne pa z ustreznimi postopki. Torej, to, da bi lahko vsakokratna parlamentarna večina v relativno neodvisne pravne subjekte posegla preprosto zakonom in si vanjo je nastavila zakonito svoje ljudi, vodi v odvisnost teh pravnih subjektov do vsakokratne oblasti. Taka država, v kateri bi bilo tako ravnanje dopustno, ni pravna država. Pobudniki upajo, da bo ustavno sodišče ugodilo njihovi pobudi. Ukolikor pa bo ustavno sodišče v trenutni sestavi sledilo politični liniji odločanja, kot že nekajkrat dosedaj, pa bo postavilo nevaren precedens, ko bo lahko vsakokratna oblast po mili volji odstavljala in postavljala svoje ljudi v domnevno neodvisne institucije. Vodje svetniških skupin Liste Zorana Jankoviča Aleš Čerin in Gibanja Svoboda Samo Logar sta prejšnji teden parafirala koalicijski sporazum o sodelovanju v ljubljanskem mestnem svetu. Logar je za Slovensko tiskovno agencijo pojasnil, da vsebini ne bodo govorili do podpisa sporazuma in novinarske konference prihodnji teden. Takrat bosta zainteresirani javnosti predstavljena celotna vsebina pogodbe in način sodelovanja. Logar naj bi bil kot nepoklicni župan zadolžen za področje športa, drugih kadrovskih rošad v občinski upravi pa naj sporazum ne bi vseboval. Za sodelovanje z Listo Zorana Jankoviča v mestnem svetu se je Gibanje Svoboda odločilo, ker meni, da lahko na ta način uresniči svoje programske cilje v Ljubljani, ter da bo tako narejeno največ za prebivalce Ljubljane.
Ali ste vedeli, da v Južni Ameriki obstaja organizacija, katere edini cilj je vzpostaviti komunistično oblast na celem kontinentu? Ste vedeli tudi, da samo še v treh državah te celine voditelj ni član te organizacije? O skrivnostni mreži komunističnih samodržcev v Južni Ameriki govori dolgo pričakovana knjiga Forum Sao Paulo, ki je sedaj na voljo tudi v slovenskem jeziku. Včeraj je na naši medijski hiši o tej temi potekala okrogla miza, na kateri sta sodelovala Janez Janša in Ivan Janez Štuhec. Dogodek je povzel Aleksander Rand. V slovenščini je izšla dolgo pričakovana knjiga Forum Sao Paulo in kulturna vojna. Knjiga opisuje vzpon komunizma v Južni Ameriki v zadnjih 30 letih in organizacijo, ki je ta vzpon omogočila. Forum Sao Paulo sta ustanovila trenutni brazilski predsednik Lula da Silva in kubanski diktator Fidel Castro. Kjerkoli je forum postavil svoje ljudi, so sledile revščina, lakota in kriminal. Venezuela je bila nekoč peta najbogatejša država na svetu zaradi naftnega bogatstva. Danes je ena najrevnejših, ne, kljub temu bogatstvu, zaradi pač Chaveza in Madura in vladavine, ki jo je tam spostavil forum iz Sao Paula. Na sedežu Nove 24 TV je v odsotnosti avtorja, ki čaka na politični azil v Italiji, potekala predstavitev knjige. Avtor je Venezuelec, ki je bil prisiljen zbežati v Kolumbijo, ker je pisal o forumu. Sedaj je moral bežati tudi od tam. Ki je moral letos pobegniti tudi iz Kolumbije, ker je imel prej politični azil in državljanstvo, ker je maja letos v Kolumbiji na volitvah zmagal enako pač podanik foruma iz Sao Paulo in zdaj predsednik, nekdani terorist Petro. Avtor piše o pohodu na oblast, piše pa tudi o metodah, ki jih uporabljajo moderni komunisti, o tako imenovanem kulturnem marksizmu. Ta se od klasičnega marksizma razlikuje v nekaj točkah. Prej, preden se pač nekatere stvari, kar se tiče razgradnje družbenega reda, dejansko začnejo dogajati, prej preden te stebre razgrajuješ, jih je pač potrebno diskreditirati, jih je potrebno narediti za slabe. Zato, da jih ljudje potem ne branijo, ko pride do sprememb ali pa se celo te spremembe naredijo same po sebi. Zato, da se pač te temeljne stebre tradicionalne družbe razgradi, z diskreditacijo pa je potrebno zasesti institucije, predvsem medije, univerze, kulturne ustanove, skratka vse tisto, kar pač ustvarja javno mnenje. Kulturni marksizem je sicer na Zahodu prisoten že več desetletij. Kot kuga je brbotal v akademskih krogih in nato postal izjemno vpliven. Brez vpliva kulturnega marksizma noben normalen človek ne bi nosil majic s podobo množičnega morilca Che Guevare. Ivan Štuhec je že pred desetletji na Zahodu opažal čudne trende. Pa gledam sami marksistični avtorji. Sem si spet rekel, pa kam sem pa padel, kaj se to dogaja na Zahodu? Ni mi bilo jasno, ne? Mi smo se kome osvobodili komunistične in marksistične ideologije, vse povsod na Zahodu pa vidim, da so te publikacije bile na nek način v prvem planu. Ne? Ni bil kar del tam neki zadnji policiji, ne, tam med novitetami je bil recimo. Knjiga govori tudi o prepoznavanju grožnje kulturnega marksizma za naše otroke in družbo. Danes si mlada dekleta dajo odrezati dojke, ker so jih nori ljudje prepričali, da so fantje. Poti nazaj ni. Ima pa ta ideologija cel kup logičnih lukenj in pomankljivosti in je često sama sebi nasprotje. Po eni strani ti isti ljudje, neki trdijo, da nam narava ničemer nič več ne določa, še najmanj pa spol recimo, ne, so strašno zakreti ekologisti. Torej postavljajo na področju ekologije, postavljajo naravo tako rekoč za najvišjo vrednoto. Ko pa gre za človeka, pa trdijo, da človek pravzaprav svoje narave tako rekoč skoraj da nima, ne, ker vse določa kultura in vse določa njegova interpretacija njega samega. In ta paradoks, ta diskrepanca v tej definiciji kaže na to, kako je njihova opredelitev človeka popolnoma mimo in je zmotna.
in ne bo preživela. Eden glavnih podpornikov izvoza kulturnega marksizma nazaj v Evropo je tudi forum Sao Paulo. Forum, ki ga podpirajo evropske levičarske stranke. Financira pa se iz prepovedanih drog. Eden od glavnih voditeljev najmočnejšega kartela, ki se imenuje kartel Sonca, ki obvladuje večino tega ilegalnega prometa z drogami v Latinski Ameriki, je aktualni venezuelski predsednik Maduro. Forum, torej komunistične vlade v sodelovanju z ilegalno trgovino z drogami, so tako močne, da lahko slabe novice o sebi preprečijo tudi globalno, medtem ko lahko nasprotnike foruma medijsko uničijo. In to kljub temu, da na dan umre več tisoč ljudi zaradi vladnih čistk v komunističnih državah Južne Amerike. Ampak daleč največ so slovenski mediji pisali o Bolsonaru, o bivšem brazilskem predsedniku, ne? Ki je na začetku svoje kampanje dejal, da je njegova naloga, da uniči forum Sao Paulo. In postal je sovražnik številka ena. V slovenskih medijih ni bilo enega samega pozitivnega stavka o njem. Knjiga govori tudi o povezavi med globalizmom in neokomunizmom, saj si obe ideologiji želita butastih ljudskih mas, ki jih lahko obvladujejo vplivni in bogati. Knjiga je obvezno čtivo, če želimo biti v svetu, ki bo našim otrokom razlagal, da so lahko kar hočejo, pripravljeni na boj. Kajti pri kulturnem marksizmu ne gre za boj za pravice, gre za ideologijo, denar in oblast. Tudi letos je papež Frančišek v pričakovanju novega leta in 56. svetovnega dneva miru napisal tradicionalno poslanico, ki ima tokrat naslov Nihče se ne more rešiti sam. Ljubljanski metropolit Stanislav Zore, ki je poslanico prevedel, pa je danes na njeni predstavitvi spregovoril o papeževih spoznanjih, ki zadevajo našo družbo in družbeni odziv na pandemično COVID krizo, gospodarske težave ter vojno v Ukrajini. Kot je možno razbrati iz naslova, je za naš obstoj bistvenega pomena medsebojno spoštovanje in sodelovanje. Prispevek je pripravil Arjen Sajovic. V prostori galerije Družina je bila predstavljena nova papeževa poslanica ob svetovnem dnevu miru, ki se ga obeležuje na prvi dan novega leta. Nadškof Zore je izpostavil pomembnost pogleda v preteklost, saj to spodbuda in podlaga za sestavo načrtov za prihodnost. S tem v mislih bi morali gledati tudi na pandemijo COVID-a, ki nas je po besedah papeža Frančiška pogreznila v sredo noči, a nam pokazala pomen največjega človeškega bogatstva. Če smo se morda pred 3 leti še obnašali samozadostno, potem danes vemo, da če hočemo se soočati z vsemi vprašanji, ki nam jih postavlja, z vsemi izzivi, ki nam jih postavlja družba in svet, potrebujemo drug drugega, potrebujemo skupnost in spoznanje, da je največji zaklad človeštva, človeško bratstvo, ki pa je krhko. Zore je še dodal, da smo z obdobjem pandemije kot človeštvo spoznali, da napredek ni samoumeven. Hkrati smo se pa naučili, kot je bilo že rečeno, da potrebujemo drug drugega. In če smo prej zaupanje polagali v tehnologijo, v napredek znanosti, v učinke globalizacije, skratka, bili smo prepričani, da gre svet lahko samo naprej. In to naprej v dobro, v pozitivno. Smo zdaj tudi spoznali, da se svet lahko pravzaprav iz danes na jutri ustavi. Odmev zavedanja, da na nek način živimo v naivno zamišljenem svetu, kjer je napredek nezaustavljiv, je po mnenju Zoreta prisotno sebične in individualistične drže, ki nas je v želji, da zavarujemo sami sebe ogradilo od preostalega sveta. To pa je v našo družbo prineslo nova zavedanja, da so vse moralne, družbene, gospodarske in politične krize med seboj tesno povezane. Kar morda mi gledamo kot posamezne probleme, je v resnici dosti krat. Pa kar vedno eno vzrok drugega oziroma drugo posledica prvega. Zato pravi, da moramo na novo ovrednotiti zagotavljanje javnega zdravja za vse. Vprašanje javnega zdravstva je seveda pereča tema tudi v Sloveniji, saj se trenutno soočamo s številnimi težavami na tem področju.
Temu, da gre za vse prisotno vprašanje, potrjujejo tudi besede Zoreta, ki je povedal, da lahko vidimo težave z zagotavljanjem javnega zdravja tudi v zahodnem svetu in ne zgolj v državah tretjega sveta. Seveda pa smo letos spoznali, da so tudi vojni spopadi lahko veliko bliže kot zgolj na drugih koncih sveta, zato Frančišek v poslanici piše, da se moramo resno posvetiti reševanju teh konfliktov. V času tega spopada v Ukrajini, agresije Rusije, je bilo rečeno, da na koncu se seveda vse vojne končajo za pogajalsko mizo. Pa ne bi bilo edino razumno, da se za pogajalsko mizo usedemo prej. Brez tisočev in deset tisočev mrtvih, brez porušenih mest in pokrajin. S tem, ko gledamo vse te spremembe po svetu, ki nas polnijo strahom in negativnimi nagnjenji preteklosti, se je Valenčič v spremni besedi slovenskega prevoda papeževe poslanice vprašal, ali se vračamo na staro, ali bomo našli nov zagon. Na to vprašanje pa slednje odgovarja. Človek, ki je romar upanja, vedno nekaj hoče, vedno upa. Pa je to otrok ali je tudi odrastel. Vemo, kolikrat se tudi razočara, ampak upanje ne smemo zgubiti. S to mislijo Valenčič lepo povzame, s kakšnim pogledom na svet bi morali vstopiti v novo leto. Torej z neomajnim upanjem, ki se ne bo predalo v luči soočanja z vsemi izzivi, ki se iz dneva v dan kopičijo in da nikoli ne smemo obupati, ko stremimo k izboljšanju našega sveta. Predsednik slovenskega poslovnega kluba SBC Jože Joc Pečečnik pričakuje, da bo v letu 2023 slovensko podjetništvo šlo skozi zelo težke razmere. Slovenska podjetja za razliko od zadnje krize niso pretirano zadolžena, bančni sistem pa je pod nadzorom, zato bi lahko na podlagi tega gospodarstvo delovalo še nekaj mesecev. Vendar bi po njegovi oceni med marcem in junijem lahko prišli do roba prepada, ko bi gospodarstvo dobesedno počepnilo. Kot oteževalne dejavnike za slovensko ekonomijo je Pečečnik ob tem navedel vojno v Ukrajini, ki še traja, in energetsko krizo. Oboje bo po njegovem mnenju povzročilo zmanjševanje v post-covidnem letu izjemno visokih naročil. Obregnil pa se je tudi do odnosa aktualne vlade, ki v podjetniku vidi le molzno kravo za financiranje države, ter izrazil upanje, da bo premier Golob skupaj z ministri začel razmišljati manj socialistično in se usmeril v pomoč podjetjem. Kosovske oblasti so danes zaprle Merdare, največji mejni prehod Srbije, potem ko so ga protestniki srbske strani blokirali v znak podpore kosovskim Srbom. Blokada mejnega prehoda otežuje več tisoč državljanom Kosova, ki delajo v državah Evropske unije, da bi se vrnili domov. A to ni vse, kar se je še dogajalo na tujem. Poglejmo. V Braziliji se pripravljajo na slovesnost, kjer bo že tretjič zaprisegel novi stari predsednik države Luiz Inácio Lula da Silva, ki je na jesenskih predsedniških volitvah premagal Jaira Bolsonara, ki po štirih letih zapušča položaj. Brazilske oblasti sporočajo, da bodo za varnost na dogodku namenili vsa sredstva, ki jih imajo na razpolago. Mobiliziranih bo 100% policijskih sil v naši prestolnici, tako vojaške kot civilne policije in tudi gasilske brigade, da bi zagotovili varnost ne le predsednika, temveč tudi tujih delegacij in celotne javnosti. Zaostritev varnostnih ukrepov prihaja v luči množičnih protestov proti Luli, kjer demonstranti nasprotujejo ponovno izvoljenemu predsedniku, ki je v Braziliji predsedoval med leti 2003 in 2011, kasneje pa bi obsojen korupcije. Ta obsodba mu je preprečila kandidaturo proti Bolsonaru pred 4 leti, a je bil v mestnem času strani Vrhovnega sodišča oproščen, kar mu je omogočilo vnovično izvolitev. K zaostritvi varnostnih ukrepov pa je botroval tudi incident v prestolnici Brasilija, kjer je policija prijela osumljenca, ki je namestil eksplozivno telo v bližini letališča. Nedavni dogodki, kot je bil poskus bombnega napada s težkim orožjem, se nam zdijo popolnoma nesprejemljivi. Mislim, da to ne bi smelo biti normalno v konsolidirani demokraciji, kakršno imamo v Braziliji.
Prihajajoči pravosodni minister Dino, ki bo del nove administracije, javnosti sporočil, da terorističnim in ekstremističnim skupinam ne bodo dovolili rušiti demokratične ureditve v Braziliji, ter da takšna gibanja nimajo nobenega mesta v brazilski družbi. Dino je ob tem ponovno povabil vse Brazilce, da se udeležijo inauguracije predsednika Lule. Po teh napovedih in zahvaljujoč načrtovanju zvezne policije smo v najboljšem položaju, da vas lahko še enkrat povabimo na slovesnost ob odprtju. Lula bo kot predsednik zaprisegel 1. januarja, kot je to običaj v Braziliji vse od leta 1995. Ni pa še znano, ali se bo prireditve udeležil njegov predhodnik. Bolsonaro, ki je po porazu zelo omejil svoje javne nastope, namreč svoje prisotnosti ni potrdil, kjer bi po tradiciji moral na nedeljski slovesnosti Luli tudi osebno predati predsedniški pas. Dopoldne je bilo v zahodni ter deloma južni in osrednji Sloveniji zmerno do pretežno oblačno, na vzhodu pa delno jasno. Podobno vreme smo imeli tudi popoldne. Kakšno vreme pa lahko pričakujemo pred koncem leta, si po oglasih poglejmo v napovedi. Ne zamudite pa niti zanimivosti o tem, kako je newyorški umetnik svoj konjiček spremenil v donosno zaposlitev. Jutri bo v severovzhodnih krajih delno jasno, drugod bo pretežno oblačno, ponekod na Primorskem in Notranjskem bo rahlo deževalo. Pihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 3 do 2, na Primorskem od 4 do 8. Najvišje dnevne od 8 do 13, v severnih krajih okoli 6 stopinj Celzija. V petek bo pretežno oblačno, občasno bo rahlo deževalo predvsem v zahodni, južni ter deloma v srednji Sloveniji. Pihal bo jugozahodni veter. V soboto kaže na po večini suho vreme, v severovzhodnih krajih bo delno jasno, drugod pretežno oblačno. Dobrodošli spet v novicah. Ljudje večinoma opravljajo poklice, ki jih ne veselijo, a se jim zaradi najrazličnejših okoliščin vseeno prilagodijo. Redki so posamezniki, ki najdejo svojo nišo in se ukvarjajo s tistim, kar jim je pisano na kožo. Eden od teh srečnežev je tudi Danny Cortez, umetnik, ki iz odpadnega materiala pa ustvarja miniature najrazličnejših vsakdanjih objektov, ki številne občudovalce ulične umetnosti spominjajo na neke druge čase. Umetnik za razliko od drugih od svojega dela lahko tudi dobro živi, zato je zgodba Dannyja Cortesa zgodba o uspehu. Poglejmo. Danny Cortez je umetnik, ki s svojimi okretnimi prsti in otroškim navdušenjem z miniaturami poustvarja hip-hop sceno na ulicah New Yorka. Veste, zaradi natrpanih urnikov ne vidimo lepote, ki nas obkroža. Zato sem si rekel, da je moja naloga dokumentirati vse te lepe stvari, ki jih imam rad, in tale zmrzovalnik je najboljši primer tega. A kar se je pričelo kot hobi, se je sčasoma spremenilo v dobičkonosen posel. Danny pa je postal slaven v širši repovski skupnosti. Njegove miniature so s profitom prodali celo pri sloviti aukcijski hiši Sotheby's. In kako se je vse skupaj sploh začelo? In kar naenkrat se je začela pandemija. Znašli smo se v lockdownu. Nisem mogel iti ven, ničesar nisem mogel početi. Prvega tedna je bilo cool, neverjetno. Gledal sem TV, kuhal in užival v lenarjenju. Potem pa mi je postalo dolgčas in nisem vedel, kaj naj sam sabo. Mislil sem, da bom znorel. Že prej sem imel to orodje, zato sem se začel ukvarjati s tem. Pobarval sem to, zgradil onizit izopek, sestavil zmrzovalnik. To sem počel vsak dan in bilo je zmeraj bolje. Čeprav je 42-letnik odrasel moški, pa pravi, da nikoli ni prenehal biti otrok. In kot imajo otroci radi igrače, tako naj bi vsi imeli radi tudi miniature. Materiale za svoje pomanjšane verzije, skoraj česarkoli, spretni umetnik najde kar na ulicah. Uporablja predvsem reciklirane snovi. Zaslužek ni slab. Na začetku sem bil presenečen. Wow, dobil sem $30. Sedaj bom zaslužil še več, saj mi boste tudi drugi in tretji tip dala prav toliko. Sedaj imam kar naenkrat $90. Bil sem presrečen. Cena tistega zmrzovalnika bi sedaj bila med 1500 in $2000, kar kaže, da sem prehodil dolgo pot. Danny pa ustvarja predvsem miniature stvari, ki ga spominjajo na otroštvo.
in je bilo za umetnika iz Brooklyna vse prej kot lahko. Poleg tega ga zanimajo tudi male stvari, mimo katerih hodimo vsak dan in jih niti ne opazimo. A predstavljajo edinstveni del New Yorka. Ker vzbujajo njegove miniature nostalgijo po starih dobrih časih, so ga za svojega vzeli tudi nekateri reperi. Letos marca pa so 4 njegove miniature na aukciji šle za met. Umetniku, ki je bil pred covidom prodajalec, je uspel enkraten met. Svoj koniček je združil s koristnim in prijetnim. To so bile večerne novice, drage gledalke, spoštovani gledalci. Vabimo pa vas, da še naprej ostanete v naši družbi in si oglejte okroglo mizo ob slovenskem izidu knjige Forum São Paulo in Kulturna vojna. Nasvidenje.